Leopardji gekon je plazilec, ki živi v skalnatih, suhih traviščih in puščavskih regijah. Je predvsem priljubljen in pogost hišni ljubljenček, eksotičen, ki velja za nezahtevnega in ne potrebuje veliko. Se pa na žalost veliko krat najde tak primer, kot je tale tukaj, ki je zaradi nepravilne oskrbe končal z metabolno kostno boleznijo. Oba kuščarja starešenčka, ki jo imam danes zraven, ki sta pa nažalost zelo dober primer tega, kar se lahko zgodi, če mi ne skrbimo in ne nudimo ustreznih pogojev. Gre za žival, ki živi tudi do 20 let, zato moramo pred nakupom dobro premisliti, ali bomo lahko vsa ta leta nudili leopardjemu gekonu ustrezne pogoje. Pa si poglejmo nekaj zunanjih značilnosti tega kuščarja. Zdaj prihajajo v večjih različnih barvah. V ujetništvu so uspeli vzrediti od svetlorumenih, belih, do temnosivih, oranžnih, celo rožnatih. Imajo pa zgornji del trupa zelo hrapav, imajo rahle izbokline, spodnji del trebuha pa mehek in pa belkaste barve. Imajo tudi okoli 100 zob, ti zobi niso nevarni človeku, tudi ugriz načeloma ne boli. Leopardji gekoni imajo tudi veke, to pomeni, da lahko oči tudi zaprejo. Noge njihove so kratke, na njih pa nimajo blazinice, tako kot ostali gekoni, torej ne morejo plezati po steklu ali drugih površinah. Je pa vseeno zelo dober plezalec in koliko ima le možnost, spleza na najvišjo točko svojega skrivališča. Najbolj zanimiv je seveda rep, v njem so skladišči maščobo, to pa lahko porabi takrat, ko v okolici ni dovolj hrane. Z njim zelo dobro tudi komunicirajo, imajo pač neko telesno govorico, s katerim izražajo ali kako opozorilo ali pa kakšno navdušenje. Z repom lahko tudi klopotajo, tako kot klopotače, to pomeni ponavadi, da so zelo navdušeni, zelo pogosto pa to čujemo takrat, kadar se začne proces parjenja. Leopardji gekoni so mesojedi, prehranjuje se z črički, kobilicami, ščurki, občasno jim pa lahko ponudimo tudi kakega mokarja ali pa zohoba. Tudi mišjega goliča zna pojesti, je pa pomembno, da vse žuželke posujemo z nekakšnim multivitaminskim prahom, ki vsebuje kalcij in D3, ki omogoča v bistvu pravilno rast in razvoj. V primeru, da tega ni, se zopet pojavi ta težava, kot jo ima ta leopardji gekon, ta metabolna kostna bolezen. V terari ponavadi namestimo tepih, ki ga lahko kombiniramo z bioaktivnim delom, ker gre pri mojem primeru za rešenčka, pri katerih rabim res paziti na čistočo. Sem se odločila samo za tepih in pa papirnate servetke, ker res tako lahko dobite tist, kar potrebujete. Podlaga mora biti mehka, da ne pika in ne poškoduje gekona. V terariju morajo biti tudi skrivališča na hladnem in pa na toplem delu. In čeprav gre za puščavskega kuščarja, rabijo tudi vlažno skrivališče, v katerega damo mah ali šoto, ki dobro zadržuje vlago. Občasno je treba pri levitvi kuščarjem še vedno pomagati, saj se pogosto zatakne na tačkah, in ker levek prekine krvni tok, lahko prstki odpadajo, kar pa seveda ne želimo. V terariju mogoče ne bi priporočala dajanje peska, čeprav iz puščave, ravno zaradi tega, ker ga lahko prehitro zaužijejo, ko lovijo kakšen plen, kakšnega zofoba in v bistvu je zelo težko pribavljiv in jim lahko povzroči kakšne prebavne motnje. Celoten terarij čistimo nekje na 2 meseca, občasno pa seveda sproti se samo podlago, jo čistimo s kakim pač naravnim čistilom, obrišemo s kisom, res pazimo na čistočo. So drugače zelo čiste živali in iztrebljajo in urinirajo samo na enem koncu terarija, tako da je pač res čiščenje zelo enostavno, takrat jaz ponavadi, ker v tisti kot dam papirnate servetke, samo pograbim in zamenjam. Po koncu rokovanja z njimi si moramo obvezno umiti roke, saj so lahko prenašalci raznih bolezni, kot je salmonela, ki se prenaša iz živali na človeka. Primeren lastnik za našega leopardjega gekona je torej lastnik,
ki lahko ves ta čas, se pravi 20 let, ustrezno poskrbi za bivalne in pa prehranjevalne pogoje leopardjega gekona. Dnevno se lahko družimo z njim in v bistvu res en tak nezahteven, eksotičen ljubljenček.